Kot pravi, se je za ponovno kandidaturo odločila, ker verjame v zastavljene načrte in vizijo razvoja občine. Narejenega je veliko, veliko projektov je začetih in veliko projektov je potrebno še začeti. Zato želim, da bi zadeve nadaljevala, imam voljo, imam znanje, imam izkušnje. Program dela za prihodnje štiriletno obdobje je strnila v 22 točk in kot najpomembnejše izpostavila nadaljevanje vzpostavljanja pogojev za pridobitev novih in ohranitev obstoječih delovnih mest. Med prednostne naloge pa uvršča tudi razvoj informacijske infrastrukture, dokončanje izgradnje obvoznice v povezavi s tretjo razvojno osjo in nadaljevanje energetske sanacije stavb v lasti občine.